Očitno je torej, da obstaja sum, da je v primeru gospoda Kanglerja prišlo do zaskrbljujočih kršitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Obseg teh kršitev, oziroma globino teh kršitev zaenkrat še ugotavljamo in bomo sprožili nadaljne postopke, po katerih bi lahko pravzaprav ugotovili, za kakšen obseg gre. Z gospodom Kanglerjem smo tudi dogovorjeni, da se bo uporabilo ustrezna pravna sredstva za zaščito njegovih pravic oziroma za zavarovanje njegovega pravnega položaja zaradi kršitev, do katerih je prišlo, ali pa do njih še prihaja, bomo pa ugotavljali dodatno.